Z Ivanko sva kar obsedeli, tule na tem lepem vaškem jedru, Ivanka, prenovljenem nedavno. Ja, letos smo ga prenavljali v okviru participativnega proračuna občine Krško. Uspeli smo pridobiti kar nekaj sredstev, torej no, malo več pravzaprav iz vseh koncev. In to je nastalo, kar danes vidite in smo res ponosni. Otvorili smo ga v juliju z vamperijo, torej kuhali smo vampe in prireditev je izjemno uspela, tako da super je bilo. Ja, in to jedro res stoji tik ob vaški lipi, se pravi so tu ljudje že od nekdaj zasedali. Tako je. Po prvi maši je tu naš sosed lepo vzel štokrle in naredil javni razglas, ne? Torej pač vse novice na mesto Facebooka današnjega ali pa na mesto Twitterja, ne? Ker drugih možnosti seveda ni bilo. In tu so se pod lipo so se srečevali vedno. Pod lipo smo se tudi otroci večkrat igrali, smo se pa bali te lipe, ker so bile vedno sove noter. In, smo se iz bedanca nekako, ne, bom rekla, ustrašili vsega tega. No. Tako. Danes je to res prijeten prostor druženja, ki ponuja kar veliko različnih opcij in razgledov. Ne? Razgled na zgodovino. Ja, tako je. Letos smo postavili nove table, kjer smo res tudi za domače, predvsem za domače in tudi za turiste, izpostavili bistveno, kar lahko pogledajo v podbočju. Imamo seveda tudi vodenja, lahko pride kdorkoli, lahko si pa seveda tudi vse preberejo. Kar nekaj stvari imamo, torej lipa, cerkev, tročelni kamniti most, Napoleonom mi rečemo, gasilski dom, seveda staro tole zgradbo iz 1600 nekje. In pa tole cerkevno je bistvena, ker je največja v naši novomeški škofiji in na katero smo res izjemno ponosni. Grb, če dobro pogledate, piše Santa Cruz. Torej, kraj se je imenoval Sveti križ do leta 1952. Tole pa je v bistvu ponazoritev kovanca, ki je bil najden na Starem gradu. Na Starem gradu je bila trdnjava iz 12. stoletja, kjer so imeli svojo kovnico, kar je seveda zelo priročno. In ko so v 70. letih prejšnjega stoletja izkopavali, so našli tudi kovance in eden izmed teh ima tole upodobitev. In ta upodobitev je danes tudi na naši zastavi. Mi imamo svojo zastavo, svoje kovance, svoje, bom rekla, tudi turistične spominke, ki so nastali na osnovi. Ja, človek, kar rad obsedi tule na vaškem trgu, verjemite, ob vseh teh domačih dobrotah, ampak danes sem prišla spoznati še eno vašo znamenitost. Tule na zadnji sliki že vidim vaš cego, vašo opeko. Ja, torej pri nas smo imeli kar nekaj lončarjev v vasi, ampak sama tradicija, bom rekla, izdelovanje opeke ni v naših krajih, je pa uporaba. Torej, vedno so ljudje stvari, ki niso bile več uporabne za osnovni namen, torej za pokrivanje strehe, uporabljali nekoliko drugače. Nič niso zavrgli. In ker je bilo to trajnostno, torej ni bilo plastike, smo to nekako iz svojega oziroma iz spomina naših prednikov pobrali in danes predstavljamo na malo drugačen uporabnejši način. Koliko lepih mostov je tukaj v podbočju. In poglejte, cegli za vsakim voganom. Patricija, hej! Si že našla svojega? Ja. Sem usvojila zdaj vašo besedo. Cegu. Ampak cegu je pri vas zelo širok pojem in vsestransko uporaben. V šoli iz tega lahko izdelamo lonconosec, ki ga uporabljamo kot podstavek za lonec. Aha. Ali pa kot nogogrelec. Oreholomec. Oreholomec? Ali pa kot pripomoček pri samoobrambi. Za punce! Ja, veliko mladih je vpletenih v to zgodbo. Res sem navdušena. V šoli sodelujemo s turističnim društvom. Aha. In izdelujemo, zavijemo v časopisni papir, skrajšamo na dimenzije prave. Ja, kako so dimenzije? Koliko centimetrov? 20×15 centimetrov. 20×15? In potem sedaj potrebujeva še vrvico, lokalni časopis. Bakren kovan znak. Ja, pa poseben znak. Kaj je? Ja, izdelujemo ga v podbočju. Potem ga pa prilepimo na cegel in lepo krasi vrvico. Tudi zapečatimo z voskom. Se pravi, še kar nekaj dela naj čaka. Ja. Mi pomagaš? Ja, seveda. Gremo popečat? Kar za teboj.
kovanec sem prišla in to je kovanec s prav posebnimi motivi. Ja, posebni motivi so tule iz starega grada in sicer okrog 1100, ne vem točno letnice ni, ampak kovali so denar za stražo, ki je bila pač obmejna straža. Verjetno je pač lastnik, kralj, dal toliko in toliko gramov ali pa srebra. Pa. Potem so pa iz tega naredili kovači pač denar. Prišla sem v zelo stare kraje in ta trdnjava je res imela posebno vlogo, ne? Še danes je nekaj, pogledajte, kako lep motiv. Ja, motiv je prekrasen, torej posebna trdnjava, posebej tudi zato, ker ima dvoje oči, kar pomeni, da je bila trdnjava nadzorna trdnjava mejna. Lokacija je dejansko taka, da se vidi 180 stopinj okrog. Ne? Zanimivo je to, da je trdnjava pravzaprav tako kot na kartah zgoraj in spodaj enaka, ampak po oknu in po očeh se vidi, kako mora biti dejansko postavljena. Aha, lokalne novice, da je aktualen cegu. Aha, prvica, še pečat. In imam čisto svež, pravi, originalen, podboški cegu. Hvala lepa.